Obnovitvena dela v polnem teku. Dobrote Dolenjske med finalisti. Tudi letos poletna glasbena urica. Lepo pozdravljeni. V občini Krško so lani obnovili 3 šole, letos pa nadaljujejo z energetsko sanacijo največje šole, to je šole Jurija Dalmatina v Krškem ter vrtca in telovadnice v Koprivnici. Obnova krške šole ne bo zaključena do 1. septembra, zato bodo imeli šolarji nižje stopnje 2 meseca pouk na drugih lokacijah. Podrobno bodo starši o vsem obveščeni na sestanku pred začetkom novega šolskega leta. Za obnovitvena dela v Koprivnici je občina pridobila denar iz evropskih skladov. Gre za 85% sofinanciranje in ta sanacija je nekje blizu 270 tisoč evrov. Tukaj gre v bistvu za zamenjavo ovoja objekta in pa menjavo oken. Dela naj bi dokončali do 1. septembra. Če jih ne bi, pouk ne bo moten. Vrtičkari pa bodo našli zatočišče v lepo urejeni mladinski točki v gasilskem domu v Velikem Kamnu. Koprivniška šola je majhna, letos bo 85 učencev in za vsakega se borijo, da ohranjajo samostojnost. Mi imamo učence večino iz Krške občine, nekaj iz občine Koze in nekaj malega, občasno tudi iz občine Brežice. No, zadnje 2 leti se vpis popravlja in sicer imamo trenutno 13 prvošolcev, prihodno šolsko leto pa 15. V šolo Jurija Dalmatina v Krškem letos vstopa 750 učencev. Obsežna obnovitvena dela notranjosti učilnic razredne stopnje, kuhinje, jedilnice in knjižnice bodo predvidoma zaključena do konca oktobra, zato bodo učenci od 1. do 5. razreda novo šolsko leto začeli na različnih lokacijah v Krškem. Na fakulteti za logistiko, na fakulteti za energetiko, v glasbeni šoli, v mladinskem centru Krško, v glasbeni šoli Krško, nad staro lekarno v starem delu Krškega in pa v starem Krškem tudi gasilski dom. Poskrbljeno bo za razvoz otrok, obljublja ravnateljica. Prvošolčki bodo imeli lokacijo nad delavnicami pri stari tehnični šoli v tistem objektu. Naj ne bodo skrbeh, delavnice oziroma te prostore prenavlja občina. Dokler ne bo nared nova kuhinja, bodo s toplim obrokom oskrbovali le šolarje 1. triade, ostali dobijo suho malico. Oprema za novo kuhinjo stane 500 tisoč evrov, 400 tisočakov pa oprema obnovljenih učilnic. Preostali del pa se bo gradil šele v nadaljevanju, v naslednjem letu, preko poletnih počitnic, tako da celotna investicija v znesku 2,7 milijona evrov bo končana šele v drugem letu na koncu počitnic. Ob opremi je še strošek gradbenih del, ki je za obe fazi ovrednoten na 2,7 milijonov evrov. V celoti jih bo zagotovil občinski proračun. S tem bo obnovljenih 6 od 8 osnovnih šol v občini, na vrsto pa čakata še šolo v Podbočju in šola s prilagojenim programom v Krškem. V občini Šentrupert bodo morali razpisati nove nadomestne volitve, da bodo prišli še do 9. občinskega svetnika, je odločila Državna volilna komisija. Kot smo poročali, je Šentrupert postal prvi primer v Sloveniji, ko je bilo kandidatov na volitvah premalo. Spomnimo, potem ko so marca 3 občinski svetniki izstopili iz Šentruperskega občinskega sveta, so konec junija potekale nadomestne volitve, na katerih pa so izvolili le 2 od 3 svetnikov. Ker zakon takšne situacije ne predvideva, so se obrnili na Državno volilno komisijo, ki je odločila, da moramo v okviru neizvoljenega svetnika v drugi volilni enoti razpisati ponovne volitve v skladu s 95. členom zakona. Kot predsednik volilne komisije sem se odločil, da bom počakal potrditev že izvoljenih novih svetnikov v občinski svet in takoj po potrditvi teh svetnikov bom razpisal ponovne volitve za eno svetniško mesto v drugi volilni enoti. Gre za nekaj 100 volivcev iz naselij Slovenska vas, Trstenik, Vesela gora, Zabukovje in Straža. Če občinskega svetnika ne bodo izvolili, ponavljali bomo volitve, dokler občinski svet v polni sestavi ne bo izvoljen. Potrebujemo pa v občinskem svetu 9 občinskih svetnikov. Volitve pomenijo tudi velik finančni zalogaj za občinski proračun. S tem, da jaz računam, da bojo določen napor vložili že izvoljeni svetniki, kot tudi župan, da se manjkajoče mesto dopolni. Nadomestne volitve naj bi sicer potekale konec oktobra.
V novomeški primestni krajevni skupnosti Gabarje, ki jo sestavljata zgolj dve vasi, Gabarje in Jugorje, živi od 650 do 700 ljudi. V zadnjem času se tja priseljuje veliko mladih družin, ki obnavljajo stare zapuščene hiše. Tudi otrok je vse več, mladina ostaja, zato se v kraju želijo razvoja. Potreb krajanov je veliko, poglejmo podrobnosti. Ključna težava v Gaborju je nezadostna varnost otrok, ki se vozijo v osnovno šolo v Brusnice. Manjka namreč avtobusno postajališče. Otroci trenutno čakajo dejansko na cesti, okrog telega spomenika, tukaj zraven, kjer avtobus nerodno obrne, zaokroži, jih pobere in potem odpelja naprej. Kot dodaja, idejna zasnova projekta izhaja še iz leta 2010, a se odtlej ni premaknilo. V ta projekt spada odkup zemljišča, na katerem bi stala avtobusno postajališče. Potem podrt bi bilo treba tole zgradbo, gasilsko rodjarno in jo pač seveda na novo postaviti na drugi lokaciji zraven gasilskega doma. Gasilci se s tem strinjajo, poudarja. Letos si tako želijo, da bi prišlo vsaj do odkupa zemljišča in zakoličenja parcele. Poleg varnosti pa si v krajevni skupnosti za otroke želijo. Kakšna igrala ali pa kaj tazga, kakšne gugalnice, tako malo igrišče, no? Da se kaj dobimo, mlade mamice. Težava, na katero v Gaborju že dolgo opozarjajo, je tudi pomankanje parkirnih mest. Številni pohodniki namreč dobesedno preplavijo obstoječa, preden se odpravijo na Gorjance. Ja, rešitev z naše strani je, da bi se na enak podoben način uredilo tisto parkirišče izven vasi zraven cerkve, ki bi potem služilo večjim namenom kot za parkirišče za pohodnike, kot za parkirišče za tiste, ki obiskujejo mašo pa cerkev in pa tudi služilo kot nek prireditveni prostor. Tam namreč vsako leto obeležijo različne dogodke. Krajanom pa v bremenskih ujmah povzroča veliko nevšečnosti hudournik Šumeči potok. Tlele više je en jez, ki je nabito poln s peskom in voda, ki predre nima, se ne zaustavi, ampak enostavno naprej šiba tale material do doline. Treba bi bilo enostavno ta jez ščistiti in pa potok, strugo, celovito očistiti. Po potrebi pa niže zgraditi dodaten jez, ki bi deročo vodo še upočasnil. Naš sprehod po krajevni skupnosti smo sklenili ob gasilskem domu, kjer je lep razgled nad Podgorjansko vasjo. Tudi tam imajo Gabrčani načrte. Urediti nek prostor, nek rekreativno-športni prostor za mladino, ki se v Gabr priseljuje, ki v Gabr če dalje več, nekaj grišča za otroke, neko prizorišče, kjer bi se srečale tudi mlade mamice. Ki si tega, kot nam je zaupala sogovornica, očitno želijo. Temeniška in Mirenska dolina Dobrote Dolenske je v finalnem izboru za Evropsko destinacijo odličnosti 2015. To pomeni, da bo Temeniška in Mirenska dolina ne glede na končni rezultat postala članica Evropske mreže destinacije Eden, dobila bo možnost učlanitve v Združenje Eden, na evropski ravni pa bo izpostavljena kot primer dobre prakse. Destinacija Temeniška in Mirenska dolina Dobrote Dolenske povezuje občine Trebnje, Mirna, Šentrupert, Mokronog, Trebevno in delno občino Sevnica. Skupni turistični koncept destinacij temelji na kulinariki in gastronomiji, naravni in kulturni dediščini ter aktivnih doživetij na podeželju. To je kulinaričnih in kulturnih doživetij bogate palete okusov Dobrot Dolenske. Cilj je, da obiskovalci skozi programe in individualna doživetja v dobesednem in prenesenem pomenu okusijo to destinacijo, dodaja. V naslednjem tednu sledi še obisk komisije na terenu. Ne glede na to, kakšen bo končen rezultat, smo nad dejstvom, da smo v zelo, zelo močni konkurenci izbrani med finaliste, navdušeni in zelo, zelo ponosni. Del Dobro Dolenske je tudi festival marmelade, ki se bo odvil prihodnjo soboto v Trebnjem. Prirejamo otroške delavnice, glasbeni program, plesne nastope, degustacija vseh vzorcev marmelad, ki bodo sodelovali na ocenjevanju, strokovno predavanje enega od članov strokovne komisije. Za večerno zabavo pa bodo poskrbela znana glasbena imena. Dogodek se bo sicer odvil v sklopu prireditve Slovo poletju. Slovo poletju je darilo krajevne skupnosti Trebnje našim prebivalcem, zato bodo vse prireditve, ki so v sklopu te tridnevne prireditve, brezplačne. Tako kot lansko leto pričakujemo veliko udeležbo.
Letos so glasbenemu dodali še športni del. Prireditev se bo sicer začela prihodnji petek. Zavzeto delo članov turističnega društva Zagrad v minulih 20 letih je botrovalo nastanku še enega v nizu pravcatih turističnih biserov širše dolenjske regije. Na območju nekdanjih zaraščenih in zapuščenih pašnikov so uredili etnološki park Zagraški lok, a njegov potencial še zdaleč ni povsem izkoriščen. Etnološki park je zaradi slikovite pokrajine, kar petih izvirov vode, mokrišča in lično urejene sprehajalne poti z lesenimi mostički, ob kateri lahko obiskovalci spoznajo številne avtohtone vrste drevesnic in grmovnic, pravzaprav izjemna učilnica v naravi. Ja, Zagraški lok je velik 7,5 hektarja, to je kar nekaj površin zelenih, polovica je približno košnja in pa avtohtonih grmovnic in drevesnih vrst, malo manj pa je gozda v nastajanju. V sodelovanju z Dolenjsko sekcijo Društva za opazovanje in proučevanje ptic so zasnovali še približno 2 km dolgo krožno naravoslovno pot ter na drevesa postavili na otroških delavnicah izdelane gnezdilnice. A park ponuja še mnogo drugih stvari vrednih ogleda, kot so denimo vaški studenec skozi vse leto prisotno pitno vodo, staro napajališče. Perišča, ki pa zdaj se pač ne vidijo, so pa ne, tudi malo toplejša voda, kar pomeni tudi termalni vpliv. Tam, ko so bila perišča, ker so bili po zim dobrodošla. In na koncu v dolini pod Jamenkom je pa tudi slatinasti izvir, slatinaste vode, ki je registriran že najmanj 40 let, ne. V dolini ob Goriškem potoku pa je društvo postavilo muzej na prostem, ki ga trenutno krasijo 4 objekti kulturne dediščine. Rangosova hiša, ki je končana, restaurirana, se slamokrita, kašča tudi se slamokrita, pravzaprav ne, svenjaki se slamokriti, kašča, pa kozovce sta pokrita za enkrat z zareznikom, z glinenim opečnatim zareznikom. V prihodnje nameravajo postaviti še gospodarsko poslopje s štalo in podom, prav vsi objekti pa naj bi bili pokriti s slamo. Po 20 letih je prvi del urejanja parka, kot poudarja Kocjan, sicer končan. V občini Straža poleti prirejajo oziroma gostijo različne turistične, športne in zabavne prireditve. Počitniške dni pa bogatijo tudi poletne glasbene urice. Gre za projekt, ki ga v sodelovanju z občino že četrto leto pripravljajo v Pihalnem orkestru Krka. Glasbenih delavnice udeležujejo otroci od 8. do 15. leta, ki so končali vsaj prvi razred kateregakoli glasbila v glasbeni šoli. Mi vidimo na prvih delavnicah kvaliteto igranja vsakega posameznika. Pripravimo nek okviren program, ki ga pa potem sproti prilagajamo vsakemu posamezniku. Predznanje je zelo izrično, ampak v bistvu efekt na konc je pa enak, saj vsi otroci igrajo skupaj. V 7 sredinih glasbenih uricah v domu krajanov v Rumani vasi povprečje uživa med 30 in 40 otrok. Danes jih je bilo celo 48. Pa je lušno, čeprav včasih ne rada vadam, ampak drugače pa rada hodim v glasbeno šolo. Tudi je lušno, pa ko doma nimaš kaj delati, lahko prideš sem, pa se malo spustiš. Straška občina podpira projekt že od začetka. Namen teh poletnih glasbenih uric je, da na vse zadnje otroci med šolskimi počitnicami ne pozabijo na glasbo, ne pozabijo na inštrument, da se s tem ukvarjajo, da tudi v jeseni pridejo pripravljeni v glasbeno šolo. Hkrati se med počitnicami družijo, igrajo različne skladbe. Skoraj vse poznam, nekatere so tudi, ki jih še ne poznam, pa bo zanimivo, ko bomo nove igrali. Igramo pa od 9, no ne igramo skuz, pa do 1. Pa imamo pauzo, se igramo, potem imamo igrce. Kakšno glasbo tukaj igrate? Veselo, poskočno, zabavno je. Igram trobento, zdaj bo 4 leta. In zato, ker mi je všeč se učiti note. Mentorja bosta z udeleženci pripravila program, s katerim se bodo predstavili na sklepnem koncertu v petek 28. avgusta ob 19. uri v Kulturnem domu Straža. Posebnost letošnjih delavnic je solist Jernej Slak. Prvič bomo predstavili se tudi s solistom. Zaigral bo melodijo na Sivo pot.
Rok igram, igram pa 3 leta. Zabavno je, zato ker leto sem pač solist in mi je še bolj všeč. Za pihalni orkester Krka je delavnica hkrati priložnost za iskanje novih mladih glasbenikov za svoje vrste. To je bilo vse v današnjih novicah. Hvala za pozornost in nasvidenje.